položaj načelnika generalštaba s činom generalmajorja opravljate v času, ki je v finančnem smislu ovira polnemu razmahu in razvoju obrambnih sil. Vaš visok položaj in generalske pristojnosti boste tako morali v nehvaležnih razmerah v celoti posvetiti ohranjanju in krepitvi slovenske vojske ter zagotavljanju njenega prispevka k mednarodnemu miru in varnosti. Slovenska vojska je institucija z visokim ugledom in spoštovanjem v družbi. Tak ugled ima tudi v mednarodnih razmerah. Vaša naloga, gospod načelnik, generalmajor, je, da tako tudi ostane. Povišanje v generala mora v ospredje še bolj postaviti nekatere lastnosti, ki ta čin opredeljujejo. Razum, ki se kaže skozi kompetence, intuicijo in voljo, energijo, s katero se odziva na delovanje v kritičnih razmerah, nesebičnost, ki je podlaga za moralni pogum, ter človečnost kot osnovni odnos z vojaki. Te vaše lastnosti, spoštovani gospod generalmajor, želimo vsi videti v najsvetlejši luči.